V našem kraju je bila grda šega, da si ljudje radi dajajo priimke. Zasmehljive, poniževalne, sramotilne in včasih čisto neumne priimke. Spominjam se majhnega dečka, s katerim sva vsa leta hodila skupaj v šolo. Bil je sirota brez staršev in zarejenca pri nekem bogatem kmetu. Rekli smo mu, potolčeni kramoh. Poudarek priimka je bil na besedi kramoh, ki je pomenila nekaj tujega, nekaj hudega, kar bi utegnilo biti v zvezi s hudobnim duhom. Deček je bil na svoj priimek zelo hud. Kadar je čul svoj priimek, se je zmerom stresel, kot da bi pogoltnil kako kost. Le gorje tistemu, ki ga je tako imenoval. Edino mene se je bal v razredu, vsem drugim pa je bil kos. Kadar smo se igrali piške in jastreb, je bil navadno za jastreba. Če ga je kaka piška izzvala z njegovim priimkom, jo je gonil tako dolgo, da jo je ujel in premikastil. Nekoč sem bil jaz piška in lovil me je ob potočku, ki je tekel med jelševjem. Pri tem so se počasi oddaljevala od drugih tovarišev. Imel sem dolge noge in mi ni bilo nič skočiti čez potok, medtem ko on tega ni mogel. Potovčeni kramoh, skoči na ta breg, če moraš! In še nekajkrat sem ponovil. Potovčeni kramoh, potovčeni kramoh! Tedaj je občepel za neko jelšo in beli obraz je bil skrit za grmovjem. Bila je podoba, kot da si je zvil nogo ali se zbodel na nekem železju. Tedaj me je zaskrbelo. Zdaj nisem več zdržal, ampak sem skočil na drugi breg in pristopil k beli kepi ter ga poklical s pravim imenom. Oprosti, cencel, jaz ti nikoli več ne bom tako rekel. Podala sva si roke in med nama tedaj ni bilo nobene sence več.